Pred novim letom je Microsoft predstavil trojico novih mobitelov. Lumia 550 je bila najcenejša med njimi. Ceni primerno je Lumia 550 namenjena predvsem nezahtevnim uporabnikom, kar pa ne pomeni, da je povsem podhranjena ali slabo grajena. Ravno nasprotno, kakovost izdelave je dobra, preseneti pa tudi z zelo spodobno kamero, ki je končno dobila tudi bliskavico. Zaslon je prav tako zelo dober za ta cenovni rang mobitelov. Na Lumii teče Windows 10, ki prinaša nekaj sprememb, a se ne oddali drastično od svojih predhodnih verzij. Za vse ostale podrobnosti pa obiščite Tehnik in si preberite test na dlani.